Združeni narodi so sporočili, da je vročinskemu stresu tudi v regijah s tradicionalno blagim podnebjem izpostavljenih vedno več delavcev. Opozorili so, da se je človeštvo znašlo v epidemiji hude vročine. Podatki Mednarodne organizacije dela pri Združenih narodih kažejo, da je bilo v letu 2020 več kot 70% svetovne delovne sile izpostavljene prekomerni vročini, kar znaša skoraj 9% več kot leta 2000. Rekordne temperature vplivajo na območje sveta, kjer delavci niso navajeni pretirane vročine in že tako vroče kraje delajo še bolj vroče. Ugotavljamo, da se število poškodb pri delu zaradi vročine povečuje. Samo v 2 desetletji se je število povečalo za 33% v ameriški regiji ter za 16% v Evropi in Srednji Aziji. V svežem poročilu, ki razčlenjuje vročinski stres po regijah, je ILO nepričakovano pokazala, da je bila najbolj prizadeta Afrika, kjer je skoraj 93% delavcev trpelo zaradi izpostavljenosti prekomerni vročini na delovnem mestu, sledijo arabske države s 83,6% ter Azija in Pacifik s 74,7%. Toplota je nevidna sila, je tihi ubijalec. Ta vse večja grožnja ogroža varnost in zdravje delavcev ter ogroža njihova življenja. Poleg tega slabi gospodarstvo in ogroža delovna mesta po vsem svetu. Na svetovni ravni vsako leto zabeležijo skoraj 23 milijonov poškodb pri delu, ki jih je mogoče pripisati prekomerni vročini, kar po ocenah letno terja skoraj 19 tisoč življenj, je v poročilu objavljenem v začetku tega leta navedla Mednarodna organizacija dela. Kar naenkrat moje telo ni več zdržalo. Začel sem čutiti razbijanje srca. Rekel sem si, no, ne več. Začel sem piti vodo, vodo in vodo. Potem pa sem si počasi opomogel. Poročilo je izpostavilo vpliv vročinskih valov, ki predstavljajo približno 10% celotne izpostavljenosti prekomerni vročini na svetu in ki so po navedbah poročila leta 2020 terjali življenja 4200 delavcev.